Ja, ter z gospodom Potočnikom, komisarjem za okolje, smo se pogovarjali o več temah, evropskih temah, ki pa seveda imajo svoje posledice tudi za Slovenijo. Prva tema, ki se je odprla, je okoljska problematika v povezavi z energetsko učinkovitostjo, torej vprašanje, kako zapolniti energetsko vrzel v Sloveniji, kako zagotoviti samo oskrbo z energijo. Gospod Potočnik je seveda tukaj velik zagovornik dveh stvari. Prva je učinkovita raba energije, torej energetske prihranke, kako shajati z čim manjšo porabo energije in na drugi strani obnovljivih virov, kjer se dolgoročno sončna energija vidi kot tista, ki bi lahko bila rešitev za planet Zemlja. Tukaj imamo enaka stališča, tudi sam sem zagovornik učinkovite rabe energije in obnovljivih virov. Seveda pa treba v Sloveniji razmišljati tudi o tem, kako bomo ta problem rešili na nekoliko bolj kratki rok in v tem kontekstu, kako se bomo odločili glede drugega bloka nuklearke. Druga tema, ki sva je odprla, je vprašanje javno-finančne konsolidacije in zagona gospodarske rasti. Tukaj Slovenija vleče ukrepe, ki so vleče ukrepe v isti smeri kot vsa Evropa, če lahko tako rečem. Ne gre za to, da bi z uveljavljanjem fiskalnega pravila in konsolidacijo javnih financ poslušali bruseljski diktat, ampak gre za nek dogovor na evropski ravni, dogovor držav članic, da uravnotežimo proračune, da konsolidiramo javne finance in da se da hkrati izvajamo tudi ukrepe za pospeševanje gospodarske rasti. Konsolidacija javnih financ je nujen pogoj, da začnemo v javnem sektorju javnih porabi trošiti toliko, kot ustvarimo in ne več. To je nujen pogoj za to, da se povrne zaupanje v evropska gospodarstva, da države znova postanejo kredibilne na mednarodnih finančnih trgih in da se v Sloveniji zelo dobro zavedamo. Mislim, da je tudi ta včerajšnja poteza, ko je državni zbor skoraj soglasno sprejel prvo fazo postopka za spremembo ustave, korak v pravo smer. Jaz samo upam, da se bo to zaupanje med strankami ohranilo in da nam bo uspel tudi drugi korak, ko bomo zlata fiskalna pravila uveljavili v ustavi, ker je to dolgoročno izjemno pomembna stvar. Torej pomeni dolgoročno konsolidacijo javnih financ, pomeni princip, ki omogoča, da država svojo javno finančno in fiskalno politiko nekoliko ohladi gospodarstvo takrat, kadar obstaja nevarnost pregrevanja in tudi ustvari rezerve za slabe čase, takrat, ko je pa gospodarska rast nižja ali pa celo grozi negativna gospodarska rast, pa se te rezerve uporabi brez zadolževanja in na ta način spodbudi gospodarsko rast. To deluje izrazito anticiklično. To je, mislim, da deliva oceno, da je Evropa v neki fazi streznjenja ali soočanja z realnostjo, da so ti ukrepi konsolidacije javnih financ seveda boleči, ampak da je to nekaj, skozi kar moramo iti, zato da lahko zgradimo prihodnost in rast na realnih temeljih. Morda spregovorila sva tudi par besed o evropskem proračunu, ampak o tem bom nekoliko več povedal kasneje. Morda sam par besed o stanju v Evropi in o temu, kar želimo v komisiji v letošnjem letu, predvsem posvetiti pozornost, da stanje v Evropi ni rožnato, verjetno, veste vsi, nisem povedal nič novega. Mi se trudimo, da bi nadaljevali predvsem s tistimi procesi, ki smo jih že začeli pri konsolidaciji javnih financ in pa dolgov, vendar je ključna pozornost v letošnjem letu predvsem posvečena spodbujanju gospodarske rasti. Pri spodbujanju gospodarske rasti poskušamo z predlogi najrazličnejših ukrepov, od spodbujanja financiranja malih in srednjih podjetij do zaposlovanja mladih, ki se mi zdi zelo pomembno področje, potem do krepitve notranjega trga, ki je največji motor našega skupnega gospodarskega razvoja,
Skratka, precej je ukrepov in ni res, da v komisiji ne delamo na ukrepih, ki ne bi spodbujali gospodarske rasti. Vendar tudi vse te stvari, ki so povezane z konsolidacijo javnih financ, ne glede na to, da kratkoročno lahko imajo negativne učinke, so v bistvu seveda dolgoročno vsekakor nujni. Nujni so zaradi tega, da, kot je že dejal gospod Virant, da pač prinesejo neko zaupanje, da prinesejo neko zdravje, ki doslej v zadnjem času ni bilo prisotno v javnih financah in je nujno tudi iz tega, da smo se pač preprosto naučili iz nekaterih zgodb, predvsem iz grške zgodbe v Evropski uniji, kako smo povezani in kako pravzaprav tudi danes lahko čutimo, da nekateri ukrepi, ki jih je nujno izvesti v Grčiji, na nek način vplivajo tudi na slovenskega davkoplačevalca. Skratka, vsi, ki smo povezani v evropskem enotnem prostoru, predvsem tisti, ki smo povezani še preko monetarnega prostora, na nek način imamo obveznost drug do drugega. In od tod tudi izhajajo vsi ti dogovori, ki so bili sprejeti med članicami na evropski ravni, da je pač treba povečati odgovornost drug do drugega, tudi s tem, da se okrepijo te ravni upravljanja na gospodarskem področju. Mislim pa, da je na nek način pomembno tudi dodati vsemu temu, da veliko ljudi meni, da bo gospodarsko okrevanje kar dolgotrajno in zahtevno, da moramo biti potrpežljivi, da moramo biti sistematični, konsistentni. Jaz samo osebno menim, da sta tu predvsem dve vprašanje, ki sta zelo pomembni tudi za strukturne spremembe, ki so nujne. Eno je vprašanje krepitve družbe znanja, spodbujanja inovacij, spodbujanja znanosti, raziskav vsega tistega, kjer je Evropa relativno močna v primerjavi z ostalimi deli sveta. In druga je tista, ki jo predvsem na svojem področju poskušam zelo močno uveljaviti, je pa bolj učinkovito ravnanje z viri. Skratka, pri bolj učinkovitem ravnanju z viri ne gre samo za vprašanje varovanja okolja v prihodnosti. Poraba manj energije, poraba manj vode, porabiti manj surovin, izdelati izdelke, ki so lahko ponovno uporabljivi, ki jih je mogoče reciklirati, je seveda logika, ki je blizu vsakemu poslovnemu subjektu in vsem podjetnikom. Zato je to zgodba, ki ob upoštevanju, da prehajamo resnično v stanje, kjer opažamo, da omejeni viri, ki jih imamo na voljo, so tisti, ki dejansko ne bodo omogočali enakega načina proizvodnje in potrošnje, kot je bil v preteklosti, tudi v prihodnosti, da enostavno opoštevajoč dejstvo, kako se v zadnjem desetletju gibajo cene teh virov in opoštevajoč dejstvo, da je Evropa izjemno močno uvozno odvisna od vsega tega, da je to naša usoda in da je to v veliki meri bo tudi strukturno vplivalo na konkurenčnost evropskega gospodarstva. Tako da se mi zdi, da odgovori, ki so včasih, to niso prave smeri, ker to še ne dolgoročno pri nas koristi, so napačni. Mi v tem trenutku moramo graditi na zdravih temeljih prihodnost z ukrepi v tem trenutku. Omenili ste, da je eden od ukrepov vlaganje v znanost, inovacije. Številne evropske države tukaj povečujejo sredstva, Slovenija jih zmanjšuje. Kako komentirate to? Mislim, da v prejšnjem obdobju ni bilo to dejstvo. Mislim, da je Slovenija celo povečevala. Po rebalansu. Ja. Mislim, da je, ampak v tem trenutku seveda se veliko držav ukvarja z vprašanji racionalizacije svojih proračunov. Moje sporočilo bi bilo lahko samo to, da je seveda pri tem treba biti toliko selektiven, da se prihodnost in stvari, ki vplivajo na prihodni razvoj, poskuša ohraniti čim bolj, kolikor je le mogoče, zaradi tega, ker je od tega pač odvisno, kam gremo. Vsi kratkoročni ukrepi, jaz sem vedno pristaš tega, da v tem trenutku vse osredotočamo na vprašanja, ki so povezana z gospodarsko rastjo, ki so povezana tudi z novimi službami. Ampak, ko se ukvarjamo s temi problemi, je prav, da ne zanemarimo, da poiščemo tovrstne rešitve, ki imajo tudi na daljši rok nekje trajnostno naravnanost. Ker reševati probleme kratkoročno na način, da dolgoročno preidemo v druge probleme, je zame politika, ki pač ni smotrna. Skratka, mi nimamo, če povzamem, samo dolga finančnega danes, ampak imamo že kar resen dolg tudi do okolja in do trajnosti in če teh ne rešujemo simultano, bomo iz ene vrste krize prišli v drugo.
bomo do generale plačevali višje uspešno šest? To so stvari, ki so seveda, kot sem že večkrat dejal, pač odločitve domače politike, struktura. Struktura, energetska struktura je, je stvar subsidiarnosti in vsaka država jo pač odloča se sama. Vendar seveda pri tem nima popolne svobode. Na evropski ravni smo se dogovorili za nekatere obvezajoče cilje. Eden od teh za Slovenijo je recimo 25% obnovljivih virov do leta 2020. Eden od teh je tudi zmanjšanje izpustov CO2 za 20% Kyoto obveznosti, ki so jih bile sprejete na mednarodni ravni. In opozorilo, ki bi ga tu dal, je predvsem tono. Vsi ti ukrepi, ki sem jih zdaj omenil, so kratkoročni. Dejansko se mi pogovarjamo že vsi skupaj o tem, kako do leta 2050 denimo zmanjšati izpuste CO2 za 80-95%. Že pogovarjamo se o tem, kako povečati delež obnovljivih virov po letu 2020 in komisija bo že v letošnjem letu prišla z novimi predlogi. Torej, vse te stvari je treba gledati v dolgoročnem kontekstu sveta, v katerem se nahajamo, problemov, ki jih rešujemo in temu prilagoditi tudi svoje rešitve, ko se pogovarjamo o energetskih strukturah. Ko kot evropski komisar gledate na svojo državo, ki ima velike težave z vzpostavljanjem obnovljivih virov energije, kot že na odboru ste omenili veter in energijo? Ja, to so vprašanja, ki niso preprosta, ker imajo pri vseh teh različnih virih energije imate različne vplive, recimo vetrna energija ima vplive na biotsko raznovrstnost in pri vseh teh odločitvah je treba narediti čim bolj celovito presojo vplivov na okolje. To je edini recept, ki ga lahko nekdo priporoči. Predvsem pa mislim, da se nahajamo v neke vrste vrzeli, kjer v bistvu vsi skupaj čutimo potrebo po novih rešitvah, ki jih na nek način ni, ki so v razvoju, po drugi strani pa rabimo relativno hitro odločitve. In tu se mi zdi, da enostavno več pozornost posvečati učinkoviti rabi energije je ključno, kar lahko nekdo na kratek rok naredi. Je vaš obisk podpora novi vladi oziroma varčevalnim ukrepom, ki predlagate? Moj obisk lahko tolmačite v normalnem kontekstu obiska, ki je vedno, tako kot sem ga še vedno imel, takrat, ko se je pač zamenjala vlada, se mi zdi primerno, da se z novimi strukturami srečam in da izmenjamo pač svoje poglede in predvsem navežemo dobre kontakte za dobro sodelovanje v prihodnosti. Ste zadovoljni s pogovori? Doslej sem imel razpravo tukaj v z državnim zborom, z dvema odboroma, ker mislim, da je bila zelo dobra razprava, tudi vprašanja in pogledi poslancev in kolega ministra, mislim, da so bili dobri in usmerjeni v pravo smer. Imel sem tudi razgovor z gospodom Virantom, ampak v bistvu sem šele nekje na začetku obiska. Kakšne so priložnosti Slovenije za prihodnja leta glede na evropsko politiko in na predvidene slovenske ukrepe? To je tako zelo malo nasplošno vprašanje. Ne? Ja, seveda. Slovenija ima, mislim, da dost srečna država. Ne? Živimo na enem križišču, ki nam daje zelo veliko možnost v bistvu pri teh trgovinskih tokovih. Imamo relativno ugodno geografsko lego. Če gledam svojega področja, smo po biotski raznovrstnosti prvi v Evropi, smo tretji po gozdnatosti, smo tretji po vodnih virih in velikokrat se ne zavedamo, kaj imamo in v kakšnem okolju živimo. Tako da to so stvari, na katere velja igrati ne samo kratkoročno, ampak tudi dolgoročno in so nekatere od primerjalnih prednosti, ki, na katerih bi po mojem prepričanju veljalo graditi tudi za prihodnost. Drugače pa vsa ta vprašanja, s katerimi se danes trenutno ukvarja Slovenija, so vprašanja, za katere smo vsi skupaj vedeli, da prihajajo na dnevni red, strukturne reforme so potrebne in to je pač del, ki ni najlažji, ampak danes to ni samo vprašanje Slovenije, danes je to vprašanje precej držav v Evropski uniji in jaz mislim, da z dobro voljo in z prepričanjem, da delamo dobre stvari, ki jih bomo vsi skupaj zmogli. Hvala. Hvala. Hvala.